Od spomladanskega dela aktualne prvoligaške sezone je sistem tehnologije var na vseh 5 tekmah kroga na vseh stadionih. S tem je tudi Slovenija v krogu držav, ki sledijo sodobnim nogometnim trendom. Jaz sem zelo zadovoljen s tem prehodom na 5 tekem, zlasti iz teh organizacijskih in pa logističnih vidikov. To namreč je pomenilo za celotno osebje velik preskok, potrebovali smo več tehničnega osebja, tako da sem zelo zadovoljen, da je v bistvu na nobenem stadionu nismo imeli nobenih tehničnih in organizacijskih težav. Sistem VAR tehnologije je zastavljen tako, da so prekinitve igre čim krajše. Odločilnega pomena je zato temeljita priprava. Ob pogledu za kulisje se bomo zaustavili pri določanju prepovedanega položaja, kjer je videotehnologija največja možna pomoč sodnikom, tudi ko gre za filigranske odločitve. Tehnologija deluje na način, da se orientira na mejne črte igrišča, kar pomeni, da morajo biti črte igrišča primarno zelo dobro označene, dobro vidne, zato ker se sistem na njih orientira. Zato je pred vsako tekmo potrebna tako imenovana kalibracija, s katero se določi glavne parametre igrišča, ki so nato osnova ob določanju položaja igralcev. Kalibracija pomeni, da se lahko naš sistem preko kamer orientira. Uporabljamo samo produkcijske kamere, to pomeni, da v sistemu VAR ni posebnih kamer, ki bi jih uporabljali samo za VAR z vidika optimizacije stroškov. Produkcijska ekipa torej preprosto rečeno zagotovi sliko z igrišča, ki jo v VAR enoti primerno obdelajo. Naredimo 8 posnetkov, različne kote igrišča, probamo dobiti različne točke, to pomeni kotne zastavice, 16-metrski prostor, sredinska črta, potem pa mi na te slike naredimo svoje črte. Te točke mi poiščemo na slikah, jih označimo, potem spustimo točen sistem in potem sistem si naredi to svojo sliko, kak naj bi igrišče izgledalo. Smo odvisni deloma tudi od tega, v katerem terminu se določena tekma igra. Odvisni smo od infrastrukture stadiona. Ja, ko se neka situacija na igrišču zgodi, je moja naloga, da sodniku čim prej najdem pravi posnetek iz čim boljšega zornega kota, oziroma, če je možno, iz večjih, da on dobi čim boljši dokaz, kaj se dejansko v tistem dogodku zgodilo. In takrat tudi steče komunikacija med videosodniki in tistimi, ki so na igrišču. Videopomoč je pri določanju prepovedanega položaja pravzaprav stvar geometrije. Sistem v bistvu je zaznal igrišče kot celoto že prej. On točno ve načeloma, kako daleč je igralec od gola oddaljen. In mi da potem črte, s katerimi se jaz postavim na igralca, torej probam zadeti točko, ki je najbolj relevantna, bodi si glava, rame, koleno. Potem jaz s pomočjo sodnika narišem črte, sodnik mi potrdi, če je zadovoljen s črtami in črte nam potem podajo dokaz, a je do offsida prišlo ali ne. Videopomočnik sodnikov je sedanjost in prihodnost. Pri nas je sorazmerno nov, a temeljito pripravljen. Tudi mi smo imeli zunanjo pomoč, v bistvu učili so nas Španci, Italijani, Francozi, torej smo pač prejeli njihove izkušnje in to znanje zdaj prenašamo naprej tu v naši ligi. Novost kot vsaka, tudi ob morebitnih pomislekih, ki pa jih bo zagotovo pregnal čas. Sodobna tehnologija je že olajšala številne vidike vsakdana in postaja tudi aktiven sopotnik globalne nogometne družine.